Jaka, bodite radovedni z mano. Stani, že sonce sije, daj ne bodi, no zaspan. Kdo ve, le kaj nas čaka, radoviden mu pa dan. Ker radovedni smo zelo in zdaj uživamo. Vsi zato, ker radovedni smo zelo, ko raziskujemo, že vsem lepo. Smo radovedni vsi, Jaka in mi. Kam je izginilo moje pero? Živja! Živjo, mala ptičica. To je moja prijateljica. Skoraj vsako jutro jo vidim. Poglejte, odvrgla je prekrasno pero. Igram se lov na pero. Živjo, kužka. Jaka, se greš z nama igrat lov za repom? Mogoče pozneje, zdaj se igram s peresom. S katerim peresom? Z rumeno-modrim. O, ne, še malo prej je bilo tukaj. Kam je izginilo moje pero? Hej, to pa je vprašanje. Kar vprašaj, kam je izginilo moje pero? Pridi, Jona, pojdiva ga iskat v gost. Prav, adijo! Hvala vama, se vidimo. Prav daleč že ni šlo. Jaka, si kaj naredil? Ne, nič mi ni. Iskal sem svoje prekrasno pero. Igral sem se lov na pero, pa je kar na lepem izginilo. Kje si ga nazadnje videl? Tamle, ko je poplesavalo v vetru. Poglej, veter nese listje vse do travnika. Hej, mogoče je tja odneslo tudi moje pero. Mogoče, pojdiva pogledat. Greste še vi? Backo, Lili, sta kaj videla moje pero? Ga je odneslo na travnik. Ne. Nažalost, Jaka. Odkot pa to? To je z Backa. Delček njegove volne je. Volna mi kar naprej odpada. Pa na ograji, na vejah in podobno. Še dobro, da imaš volne več kot dovolj, Backo. Jaka, če bi vedeli, odkot je pero prišlo, bi lažje uganili, kam je šlo. Pametno, Mimi. No, odkot je prišlo moje pero? Od Vilme? Od Backa? Ali od male ptičice? Od male ptičice, res je! Sta jo mogoče kje videla? Ne. Danes ne, Jaka. Modro-rumena ptičica včasih sedi na drevesu ob ribniku. Res? Sijajno! Pridi, Mimi, hitro k ribniku! Lepa mala ptičica prepeva prav lepo. Mi dala res je lepo rumeno modro pero, a ni ga več, le kam je šlo.
se skriva tam v travi, v gozdu, ki tiči. Saj ga bomo našli skupaj vsi. O, kje moje pero si ti? Vi pa res lepo pojete. Nase! Si kje videl malo ptičico? Ja, pravkar sem z njimi prepeval. V svojih domkih so, tistih gnezdecih, vidiš? Kje? Tam zgoraj. Te ptičice so rjave. Ja, moja prijateljica pa je rumeno-modra. O, njo pa poznam. Včasih jo vidim, kako prepeva. Ampak danes je še nisem. Kako naj jo najdem in izvem, kje je moje pero? Ali veš, kje živi? Na drevesu. Če gnezdo tvoje ptičice ni na tem drevesu... Je na kakšnem drugem? Ja! V gozdu je veliko dreves. Tam poglejva. Pametno, Jaka. Adijo, Nase. Imejte se. Ali vidiš gnezdo male ptičice? Ne. Živijo vidva. Sta mogoče našla moje pero? Žal ne, Jaka, so pa našla nekaj backove volne. Zdaj se igrava lov za volno. Volno vržeš v zrak? Potem pa ujameš. Strašno zabavno je. Nič hudega. Lahko se igrava lov za repom. Ti loviš? Mimi, vem, da backo noče nazaj svoje volne, ampak kaj pa, če je ptička vzela nazaj pero? Zakaj le? Jaka, poglej, tam je! Pa res? Kaj neki je bo backova volna? Hitro, pojdiva za njo! Zakaj daje backovo volno v svoje gnezdo? Mogoče bi rada, da je toplo in udobno, kot odeja. Same vejice niso prav nič tople. Prav imaš, ptice najbrž uporabljajo vse, kar najdejo toplega. Ja, kaj neki bi to lahko bilo? S čim naredijo gnezdo prijetno in toplo? S soržem? Z listom? Ali s peresom? S peresom, dobro razmišljate. Mogoče pa je mala ptičica pero dala v gnezdo. Mislim, da hoče, da prideš pogledat. Res je tukaj. Zdaj vem, kam je izginilo moje pero. In tu je naš odgovor. Jupi-jej, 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 hurra! Hej, hej, jupi-jej. Z Jako vsak odgovor se izve. Namige smo iskali, jih preizkušali. Vse od sebe dali, do odgovora prišli. Dajmo! Hej, hej, jupi-jej. Odgovor znanje, veseli se. Moje pero je izginilo v gnezdece, da bo toplo in prijetno. Škoda, da se ne moreš več igrati s peresom. Nič hudega, ptička potrebuje toplo gnezdo. Lov z repom! Pridem za vami. Poiščite kakšno pero, boste videli, kako lepih barv so. Kmalu bomo spet ugibali skupaj. Adijo! Ker radovitni smo.